Jernej, pozdravljen. Danes smo na snemanju serije Za hribom, kjer si ti eden bolj pomembnih. Ja, župan se mi zdi, da je najbolj pomemben. Ja, jaz sem župan te naše vasice, župan Karel Zabašnik. Seveda nisem tak, ko bi rekel v slovenščini, ampak sem v dolenščini Karel. Ne? Uh-huh. Tako da bi rekel, da sem župan Karel Zabašnik. Je bela cesta, je toliko že ura. Ja, že na miting zamujate. Jaz bom izvoljen tudi brez mitinga. Izvoljen, ja. Ampak kip lahko samo vi otvorite. Ja, serija govori o tem, kar mi vsi dobro poznamo. Slovenci poznamo en kup enih svojih lastnosti, svojih značilnosti. In ta serija govori točno o vseh teh značilnostih. Sežeto noter, tako bi rekel, kot v eno esenco, v eno najmanjšo slovensko vas, dolensko vas, z županom Karlom in drugimi borci. Soborci, no. Prijatelji, Slovenci, rojaki, zahribovci, presluhajte mi! Mi tebe kar poznamo iz komičnih vlog, ne? Teb to kar paše. Ja, kar paše, ja. Eni so sam včasih rekli, jaz te pa sem komik. Ja, komik je nadgradnja igralca, ne? Najprej moraš biti igralca, si lahko pol komik. To je taka pot, ni druge poti, ne. Tako da, sem tudi komik, ja, tako da bi rekel, me prepoznavajo ljudje po teh mojih prejšnjih vlogah. Tako da tukaj bom jaz, moram reči, odlomil en drug lik, eno drugo novo vlogo, ki pa bo tudi smešno. No, tako da, mislim, upam, da bo smešno, zdaj, da nam zdaj ne povedal. Smo kaj pokvarali, bo smešno. Ja, bo. Demo. Ta idiot Fardaman je s kamionem prbu gor po cest najmanj 80 km na uro. Še to te vprašam za dialekt. Koliko težko ti je pa preklapljati, če bi zdaj snemal recimo gorenskega in tega dolenskega hkrati? Koliko je to težko dejansko narediti klik, pa greš v drugo? Vse to, kar zdaj snemamo, to se mi je točno zdaj dogaja. Ne? Namreč Sikirca v Med, tam sem Gorenc, Nace, tukaj sem pa Dolenc, Karel. In sem to na dnevni bazi doživljal. Uh-huh. Celo tako, da sem dopoldne bil tam, popoldne tukaj. In celo tako, da sem bil dopoldne tam v mestle in še popoldne zvečer tam. Tako da sem nekako uspel preklapljati med ega in med je bela cesta. Ne? Tako da mislim, da mi kar gre, no, zdaj pa ne bi se preveč hvalil, no, ker to tudi ni čist prav. Ne? Si domač v dialektih, rečem. Mislim, da sem kar doma, no. Zdaj pa ne gledalci presodijo.